Pozdravljeni, dragi gledalci. Danes bomo govorili o borznem zlomu. Borzni zlom leta 1929 je veljal za najhujšo ekonomsko katastrofo v sodobnem času. Po koncu prve svetovne vojne je borzni trg v ZDA in Veliki Britaniji doživel neverjeten razcvet, ki je temeljil na velikem optimizmu ter lahko dostopnih posojilih. A ko se je gospodarska rast nenadoma upočasnila in nato sesula, so se borzni tečaji najprej zlomili v Londonu, nato pa še bolj dramatično v New Yorku. To je sprožilo tako imenovano veliko depresijo oziroma globalno finančno krizo, ki je v večini držav trajala približno desetletje, vse do začetka druge svetovne vojne. V ZDA so ljudje in ustanove dolga leta množično vlagali v delnice in tako pobirali bogate dobičke, dividende. Nato pa je finančni mehurček 25. oktobra 1929 spektakularno počil, dan, ki se je v zgodovino zapisal kot črni petek. Takrat je prišlo do največje razprodaje delnic v ameriški zgodovini in na 100.000 posameznikov je samo v nekaj urah ostalo brez življenjskih prihrankov. V naslednjih nekaj letih so tudi po vsej Ameriki začele propadati banke in mnoge zavarovalnice. Obstaja neka zgodba iz tistega obdobja, ki pravi, da naj bi številni vlagatelji in borzni posredniki po izgubi vsega množično skakali iz visokih stavb, a v resnici gre večinoma za urban mit, ki se je razširil po zaslugi senzacionalističnih časopisnih naslovnic in šal takratnih komikov. Drži pa dejstvo, da se je po zlomu v prvih letih velike depresije stopnja samomorilnosti v ZDA močno zvišala, saj so številni ljudje čez noč izgubili domove, premoženje in zaposlitev. Čeprav ni bilo množičnega skakanja z nebotičnikov, so policijske in časopisne kronike poročale o več grozljivih samomorih, povezanih z uničujočim finančnim zlomom. Nekateri so se dušili s plinom, drugi so se zažgali z bencinom ali posegli po strupih. Vse to pa zaradi pritiska nenadne izgube vsega. Ljudje so izgubili čisto vse, kar so imeli. Kljub takšnim tragičnim primerom je večina ljudi, ki so jih prizadeli črni petki, črni četrtki in nato še črni ponedeljki ter črni torki, so preprosto sprejeli svojo usodo in se trudili preživeti. Veliko jih je poiskalo nove načine za zaslužek. Nekateri so se preselili drugam, da bi tam našli delo. Nekateri pa so propadle naložbe nadomestili z drugimi oblikami prihodka. Svetovna gospodarska depresija je ljudi pahnila na rob revščine, a hkrati rodila tudi nekatere nove rešitve in poskuse gospodarskih reform, kot je v ZDA to naredil Franklin D. Roosevelt z programom New Deal. Na svetovni ravni je bila situacija še hujša. Nemčija, ki je še vedno okrevala po ponižujočih pogojih iz prve svetovne vojne, je doživela silovit gospodarski udarec. Visoka brezposelnost, inflacija in splošno pomanjkanje so ustvarili plodna tla za vzpon skrajnih ideologij, kar je omogočilo, da je Adolf Hitler s svojo nacistično stranko prišel na oblast. Velika gospodarska kriza je tako bistveno pripomogla k temu, da se je v Evropi okrepil nacizem, in tako se je vzpostavila represivna diktatura, ki je nazadnje zanetila drugo svetovno vojno. Medtem ko so Američani poskušali z reformami spodbuditi ljudi k delu, je Adolf Hitler začel graditi tovarne za orožje in graditi ceste, ki bodo pomagale nemškim bojnim strojem zavzeti Evropo. Čeprav je bil borzni zlom leta 1929 začetna iskra za globalno finančno krizo, so napake takratne politike in finančnih inštitucij, pa tudi pomanjkanje regulative, ključno prispevale k temu, da se je recesija tako dolgo vlekla in tako močno prizadela prebivalstvo. Danes se mnogi zgodovinarji in ekonomisti strinjajo, da lahko podobna nesreča kadarkoli znova udari. Današnji svet je ponovno poln opozoril o morebitni prihajajoči recesiji. Banke in borzni posredniki pa včasih še vedno tvegano špekulirajo. Da bi zaščitili oziroma oplemenitili svoj denar, je pametno razmisliti o alternativnih oblikah naložb. Zlato in nekatere kriptovalute denimo omogočajo določeno stopnjo razpršenosti tveganja in vas vsaj deloma obvarujejo pred morebitnim novim zlomom na borzi.
S borznim zlomom se je jasno razkrilo, kako hitro se lahko zlata doba 20 let lahko sprevrgla v svetovno krizo, ki je poganjala politične ekstremizme in tako tlakovala pot v drugo svetovno vojno. Vprašanje ni več, ali se to lahko ponovi, temveč ali se bomo na to pravočasno pripravili. Upam, da vam je bil današnji dokumentarec všeč. Če vam je bil všeč, pritisnite like in se naročite. Hvala in lep dan.